Z rebalansom metliški proračun manjši kar za 6 milijonov od tistega začetka leta. Kako bo z mostom v Mršeči vasi? Letošnja gobarska sezona je odlična. Lepo pozdravljeni. Metliški občinski svetniki so na prvi seji po poletnih počitnicah obravnavali 13 točk dnevnega reda. Med drugim so sprejeli rebalans občinskega proračuna, ki je za dobrih 6 milijonov evrov manjši od sprejetega v začetku leta. Uskladitev proračuna je bila potrebna iz več razlogov, predvsem pa zato, ker se je začetek gradnje dislocirane enote doma počitka odmaknil na prihodnje leto, pa tudi zaradi zamika pri gradnji Belokranjskega vodovoda, pravi župan in dodaja, da je denarja vedno manj. Posegajo nam dejansko na vseh področjih, govorijo o ukinitvi nadomestila za stavbna zemljišča, ki je do sedaj bilo v celoti občinski davek, sedaj naj bi od tega dobili samo 25%. Govorijo o znižanju povprečnine. Samo iz naslova povprečnin bo metliška občina letos prejela 48 tisoč evrov manj, prihodnje leto pa bo še bistveno slabše in zato bo zelo težko pripraviti občinski proračun, dodaja Zevnik. Ta trenutek v Sloveniji občine izvajajo 67% vseh investicij. Če nam še zmanjšajo ta sredstva, se vprašam, kdo bo pa še sploh kaj delal pri nas. Dejstvo je, da ti sredstev manj. In dejstvo je, da bo potrebno biti pri porabi teh sredstev izredno racionalen. Zato so bili svetniki mnenja, da mora biti prednostna naloga občine oblikovanje okolja, ki bo naklonjeno podjetništvu. V prvi fazi je to izgradnja poslovne cone do te mere, da bo kdorkoli bo zainteresiran dejansko takoj lahko začel z gradnjo. To je najbolj pomembno, seveda pa smo apelirali v bistvu tudi na to, da se povsod stroški znižujejo. Za njihovega kandidata za člana državnega sveta so metliški svetniki izvolili Jožeta Cajnarja, za elektorja pa Martino Legan-Janžekovič in Barbaro Vraničar. V svoje vrste so sprejeli Anico Kopinič, ki bo v svetniških klopeh nadomestila tragično preminulega Dušana Rusa. Šmarješki občinski svetniki pa so soglasno potrdili nove ekonomske cene programov v vrtcu Sonček pri osnovni šoli Šmarjeta. Te so v primerjavi z letom poprej nekoliko nižje. Na znižanje cen programov vzgoje in varstva predšolskih otrok v vrtcu Sonček je vplival tudi maja meseca sprejet zakon o uravnoteženju javnih financ in posledično nižje plače zaposlenih. Drugi vzrok za znižanje pa je tudi število otrok v samih oddelkov oziroma izračun cen na osnovi fleksibilnih normativov. Torej na osnovi števila 24 otrok v drugem starostnem obdobju in pa 14 otrok v prvem starostnem obdobju. Ekonomske cene v prvem starostnem obdobju, kjer se je število otrok znatno povečalo, vrtec namreč letos obiskuje kar 70 otrok, so nižje za dobra 2 evra, v drugi starostni skupini pa za dobrih 30 evrov. Na osnovni šoli so sicer izvedli tudi primerjavo cen programov z nekaterimi drugimi vrtci v regiji. Za primerjavo smo vzeli bližnje vrtce, pa tudi nekoliko širše, Krško občino recimo, in ugotovili pravzaprav, da smo med tistimi, ki imajo najugodnejšo ceno oziroma najnižjo ceno vrtca. Vrtčevske zmogljivosti so ob 9 oddelkih s fleksibilnim normativom ter enim oddelkom z zakonskim normativom po besedah Lahnetove polno zasedene. S 1. septembrom so v vrtec sicer sprejeli vse otroke, ki potrebujejo varstvo do konca leta. Za leto 2013, tam januar, februar je še nekaj seveda nedorečenih oziroma nerešenih vlog, okrog 6 do 7, vendar tem staršem nažalost ne moremo obljubiti, da bomo zdaj odprli polovičen oddelek, ki bi se mogoče do konca leta celo napolnil, ker enostavno ni prostora, tako v prostorih šole, vrtca, kot tudi v kraju samem. In tako bo bržkone vse dokler ne bo prišlo do izgradnje novih 6 enot vrtca. Učenke in učenci osnovne šole Bršljin so se danes razveselili igral pri šoli, ki jih je zanje, pa tudi za otroke iz bližnjega naselja, kupila krajevna skupnost Bršljin. Za igrala za najmlajše so odšteli približno 10 tisoč evrov. Osnovna šola je že kar nekaj časa brez igral, ker so jih imeli v štartu šole tamle ob cesti, potem je to postaralo, zarjavelo in so jih pač odstranili. Je pa res, da je na tem igrišču popoldne veliko ljudi, veliko rekreativcev.
Šola je bila brez igral kar desetletje, pravi ravnateljica Martina Picek, zato so jih bili še toliko bolj veseli. V drugih krajevnih skupnostih je teh igral veliko več, tule za naselje nad šolo pa igrala niso prišla na vrsto. Poleg tega igrišča imajo v krajevni skupnosti sicer še dve, a sta za živeče v bližini šole preveč oddaljeni. Leseni most v Mršeči vasi v občini Šentjerne je bil ob večjih nalivih že večkrat poplavljen, pred 2 letoma pa zaradi naplavljenega drevesa tudi poškodovan. Tedaj so most, ki je ostal brez enega od nosilnih stebrov, z uredbo začasno zaprli. V občini zdaj iščejo rešitve, kako bo z mostom v prihodnje. Most s statusom kulturnega spomenika sodi pod pristojnost Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Njegovo stališče je, da je most tako poškodovan, da bo obnova praktično nemogoča. Zato bo treba na istem mestu postaviti novega, je povedal direktor šentjernejske občinske uprave Stanislav Galič. Če bi morali most zapreti, bi to precej prizadelo predvsem vaščane Mršeče vasi, Zameškega, Čistega brega in Hrvaškega Broda. Kajti vsi živijo na levem bregu Krke oziroma na severnem delu Šentjerneja, večinoma obdelovalnih polj pa imajo na desnem bregu Krke. Se pravi, obvoz bi bil možen samo preko Dobrave ali Kostanevice, ta obvoz pa je nekje 15 do 20 km celo. V občini so pri projektantu naročili analizo, ki bo pokazala, ali bo treba most zapreti ali pa ga bo možno obnoviti ali nadomestiti z novim. Vzporedno se pogovarjamo v primeru zapore tega mostu tudi z Ministrstvom za obrambo za reševanje z pontonskim mostom, torej da bi prebivalci imeli možnost to mobilnost preko reke Krke. Kot dodaja Galič, o pripravi proračuna za prihodnje leto že razmišljajo o zagotovitvi sredstev za obnovo mostu. Ta naj bi brez projektne dokumentacije stal približno $500 000. Glede na to, da gre za kulturni spomenik, občina računa tudi na pomoč kulturnega ministrstva. V novomeški splošni bolnišnici izvajajo predoperativno šolo za paciente, ki prihajajo na ortopedske operacije. Ob prvi obletnici ustanovitve šole se že kažejo pozitivni rezultati pri zadovoljstvu pacientov in krajših ležalnih dobah. V tem letu se je šole udeležilo že veliko pacientov, kar v novomeški bolnišnici zelo pozdravljajo. Namen je pa seveda, da nekako z enim takim prijateljskim odnosom pristopimo do naših bodočih pacientov, ko jim predstavimo ves program, ki jih čaka, oziroma ves postopek, ki ga pač morajo opraviti pred samo operacijo. Predvsem je osnovni koncept šole v tem, da več kot ima bolnik informacij o zdravljenju, boljši je rezultat zdravljenja. To je osnovni koncept. Veliko pacientov pred operacijo seveda prevzemajo vse prej kot prijetni občutki. Vsi se najbolj bojijo bolečine, vsi se najbolj bojijo dolgotrajnega okrevanja, slabših rezultatov. Tukaj jim poskušamo približati in predstaviti, da to ni, da danes so rezultati dobri. Kot mi je znano, se to izvaja samo pri nas in glede na to, da so pacienti z takim načinom obravnave zadovoljni, bi lahko rekla, da gre za primer dobre prakse. Predoperativna šola sicer poteka na travmatološko-ortopedskem oddelku A vsak ponedeljek. Redno vzdrževanje, čiščenje in pravilna uporaba kurilnih naprav prispevajo k večji požarni varnosti, varnosti okolja, našega zdravja in varčnejši rabi energije, je sporočilo, ki ga na uporabnike ob začetku kurilne sezone naslavlja pristojno ministrstvo. Kljub temu, da je v teh dneh še razmeroma toplo, pa nas nizke temperature lahko kaj hitro presenetijo. Z osveščanjem javnosti in doslednim upoštevanjem predpisov bomo dosegli zmanjševanje dimniških požarov in števila smrtnih žrtev zaradi zastrupitve z ogljikovim monoksidom, poudarjajo izvajalci dimnikarskih storitev. S tem, ko zmerjamo dimne emisije, vemo, da pri tem dobimo en kup enih parametrov od ogljikovega monoksida, ki vemo, kako je nevaren, do raznih plinov od NOx-ov, potem hkrati tudi do izgub, naprava nam tudi izmeri, kolikšne so izgube. Tokrat smo dimnikarje posneli pri delu v Dolenjem Gradišču pri Šentjerneju. Kad ima pri dimnikarji nešto še nekoliko sklon, da ne smeš spucati. Je za varstvo je bolj preskrbljeno, če pride, pa tudi, ko je še zavarvana, mora biti nekaj vratega narejeno. Drugače, ko bi do požara, je pa problem.
Slovenska zakonodaja na področju dimnikarskih storitev je urejena, pravi direktorica podjetja, ki ima koncesijo za opravljanje dimnikarskih storitev v 8 občinah. A je vsi ne spoštujejo. Sankcije so in so tudi že bili sankcionirani. Prva sankcija je 200 evrov predpisana z uredbo. Se pravi, če je zakonodaja, je tudi sankcijski del, če ne zakonodaja ne obstaja. Tako da sankcije so in tudi inšpektori delajo in bodo morali in tudi imajo navodila ministrstva, da bodo morali delati in ukrepati proti kršiteljem. Tistim, ki dimnikarjev ne bodo spustili v hišo. Po zakonodaji so sicer določeni 4 roki čiščenja v primeru kurilnih naprav na trda goriva in eden ob ogrevanju na plin ali kurilno olje. V naslednji novici pa nekoliko evropskega pridiha. Evropski parlament daje smernice za delovanje držav članic in ima s tem vpliv na vsakega državljana Evropske unije. Za redno obveščanje javnosti o njegovem delu skrbijo informacijske pisarne Evropskega parlamenta, ki imajo še druge naloge. Pisarna v Sloveniji pripravlja 19. oktobra v Krškem okroglo mizo o energetiki z evropskima poslankama Romana Jordan Cizelj in Mojco Kleva. Sodelovali bodo predstavniki energetskih podjetij in civilne družbe. Prireditelj želi tudi odziv zainteresirane javnosti. Želimo, da bi se razvila razprava, kjer bi državljani lahko povedali, kaj si mislijo, kaj jih teži in zvedeli odgovore na vprašanja o teh stvareh. Okrogla miza bo v prostorih Fakultete za energetiko. Letošnja gobarska sezona je odlična, ena najboljših doslej, pravijo gobarji. Ker je v gozdu tako še več ljubiteljskih nabiralcev gob, je še bolj pomembno splošno javnost izobraziti o vrstah gob. Eden od načinov je tudi razstava gob, ki so jo letos vnovič pripravili člani gobarskega društva Novo mesto. Več kot 220 vrst gob, od užitnih, pogojno užitnih, zdravilnih, strupenih, smrtno strupenih, so člani društva do jutri razstavili v atriju gostišča na trgu. Pogojno užitna to pomeni, da je en pogoj, ki ga moraš izpolniti, da je goba užitna. Večinoma so recimo pri bisernici že 60 stopinj termično obdelana je goba užitna. Gobar naj v gozdu pobere le tiste gobe, ki jih pozna. Sicer naj jih pusti rasti, če pa jo že vzame, naj vrsto preveri v literaturi ali še bolje pri determinatorjih, ki poznajo ogromno vrst. Videz je najpomembnejši, to se pravi, moramo pogledati klobuk, pogledati pod klobuk, ali so lističi, ali so cevke, ali so iglice spodaj, potem je pomemben bet. Značilnosti na betu so ali ima venček, ali ima gomolj. Danes ste tudi prinesli eno, ste izvedeli, kaj je? Ja, sem izvedela in sem zelo vesela, zato ker zdaj sem tudi sigurna, da lahko to spravim. In prav svoje znanje obiskovalci preizkušajo tudi na razstavi. Zato, ker jih nabiram, pa nisem siguren, katere so to pravi. Kljub suši je letošnja sezona ena rekordnih. Ko je padel dež, so gobe kar planile na površje. Čeprav mislim, da je tudi Fukushima malo prispevala v Kaliforniji, pravijo, da so ugotovili radioaktivnost in mislim, da tudi tukaj so jurčki, ki so 2 kg, imamo prašnico zade, ki je kilogramska. A preplah je odveč, jih je pa treba uživati v zmernih količinah. In če smo jih nabrali preveč, ne pojejmo vseh sami, pač pa jih razdelimo še prijateljem, svetuje Kočjaš. Krasna priložnost torej, da se še bolj prikupite prijateljem. A prepričan sem, da so pravi prijatelji veseli tudi samo vaše družbe. Prijeten konec tedna in vse dobro.